Za koncert so pripravili nabor skladb, ki jih otroci poznajo. Hit the Road Jack, klasike kot so Smoke on the Water, Hello od Adele in podobne. Vsako leto glasbenih uric je zanje rekordno, pravi mentor. Začeli smo s prvimi delavnicami in 11 udeleženci. Letos je številka se ustavila pri 69. Veliko je povratnikov, kar precej novih. Nekateri izmed lanskih pa so, oziroma predlanskih, pa so že postali ta čas člani pokalnega orkestra.